Živijo, jaz sem Čorček. V svojem življenju sem treniral in pomagal v določenih rezultatov več kot 10.000 ljudem. Preko različnih kempov, preko svojega kluba Samuraj, preko dogodkov za socialno ogrožene, preko športnih dni v šoli in tako dalje. Svoje izkušnje sem nabiral od različnih trenerjev karateja, boksa, kickboksa in drugih borilnih veščin, med njim tudi pri svetovno znanem trenerju iz Nizozemske Lucien Carbinus, s katerim sodelujem še danes. Izkušnje sem nabiral tudi v profesionalnih borbah, iz katerih sem odnesel resnično znanje, pa naj si bo to iz zmage ali iz poraza. Svoje izkušnje, znanje in modrost rad prenašam na vse, ki si to želijo. In ker nam trenutna situacija onemogoča, da treniramo skupaj, sem pripravil 3-mesečni online program za začetnike, otroke in tudi starejše, s katerim boste varno, kakovostno prišli do znanja kickboksinga, do moči ter prave kondicije, ki jo imajo borci. Program vsebuje učenje tehnike udarcev, tehnike gibanja, osnovne vaje za moč, eksplozivnost, gibljivost, stabilnost, skratka vse, kar potrebuje vaš otrok, da se razvije v popolnega atleta. Kar je pa najlepše, je pa to, da je program vsebuje tudi igre in vaje, ki bodo še bolj povezali vas in vašega otroka. Seveda program lahko izvajate tudi vi skupaj s svojim otrokom. Zato ne odlašite in naročite svoj 3-mesečni online program Postani samuraj zdaj.